Veste že vsi na vajni, da ob sobotah imamo glasbene goste. Bil je sicer izjemen primer, pa se je pojavljal Franci Kek, organizator Rokotoca, danes imamo pa drugega organizatorja in spet boš ratu ikona zdaj s tem Pop Arts. Mitja, prej sem živel. Živel. Vsi so rekli najprej, da ne to vprašam, kaj je Pop Arts, ampak jaz zdaj to vem, kaj je Pop Arts. Ampak bo še so ostale povedali, zakaj ni Alter Arts ali pa... V bistvu gre za popularne umetnosti. Ne? Danes je v bistvu že zelo težko govoriti o vseh teh razlikah, ki so bile veljavne, mogoče 80-ih. Rock, pop, umetnost, popularna kultura in tako naprej. In dejansko gre za en nov način življenja in novo kulturno udejstvovanje ljudi, kar smo pač poimenovali pop kulture, pop arts. Umetniška veja pop arta, vemo, kdaj je obstajala in je pač neka entiteta zase, je pa jasno imela dost velik vpliv na drugo vsakdanje življenje ljudi. In recimo mislim, da je predvsem v Ameriki, pa tudi v Evropi vedno bolj in bolj popularna takšna oblika udejstvovanja ljudi skozi te popularne umetnosti in druge recimo s tem povezane hobije in podobno. Zanimivo je glih to, ker v bistvu ta pop je že dobil kar malo tako slabšalen prizvok. Zaradi tega sprašujem, ker ne, čim je neki pop, to si... Ja, pa mislim, da je to predvsem pri nas. Mislim, da ne. Zato sprašujem, zakaj nisi dal, ne, tak bolj kakšen fancy naslov, Alter Festival, ker mislim, da bi bil bolj... Ja, jaz mislim, da je brez veze strajati na tem, da bi se svet ravnal po volji par sto Slovencev, ki jim ti izrazi ustrezajo. Ne. Na nek način se moramo mi tudi, bi rekel, idejno priključiti bi rekel, stvarem, ki se dogajajo v svetu. Ne. In jasno, to je del tega. Ne. No, jaz se moram najprej v imenu cele ekipe zahvaliti, da si nam dovolj, da imamo mi tudi en odr, oziroma da smo izbrali izvajalce. Ja. Kako si pa prišel na to idejo, da si glih nas izbral? Mislim, da je to rezultat vašega preteklega dela v tem letu in mislim, da je ta oddaja ena izmed tistih, ki je najbolj pomembno vplivala na slovensko sceno, ker ste začeli predvajati video spoti slovenskih skupin. Mislim, spomnim se recimo leta nazaj, ko sem se pogovarjal s skupinami, ki se mi je razlagali, da dejansko nima smisla snemati video spoti, ker mogoče dobil eno objavo in konec. Ne. In takrat je bilo popolnoma jasno, že takrat, da brez pravih videospotov v prezentaciji na televiziji se pač slovenska scena ne bo nikamor premaknila. Ne. In mislim, da se je zdaj premaknila v tem letu. In mislim, da so rezultati tukaj in da so rezultati evidentni. Ne. In zato tudi videospot on stage. Ne. To je rezultat, bi rekel, vašega dela. Ne. No, hvala za pohvalo, pa moram reči, da se strinjam s tabo, da se slovenska scena definitivno ne bolj premika. Boš pa naredil v bistvu tudi zelo veliko uslugo velik slovenskim bendom, ker tok velikih odrov pa tok velikih dogodkov v bistvu pri nam praktično ni. Ne? Ja. To ne bi bil prvi vsakoletni Pop Arts festival. Tako. In seveda narejen po vseh merilih podobnih festivalov glede velikosti odrov, zvočenja in podobnih stvari. In rekel, take produkcije dejansko pri nas še nismo videli, ker še nismo imeli takšnega festivala. In je to zato tudi priložnost, da domače skupine, predvsem pa njihovi tehniki in menedžeri, vidijo, kako to poteka, kako je delo organizirano, kaj se pravzaprav sploh dogaja na odru, kako se skupine menjajo, kako se pripravljajo za nastop, koga vse imajo v ekipah, kaj ti ljudje počnejo. To je ena cela mašinerija, ki usklajeno poteka. In pri nas recimo takih mašinerij glasbene industrije, predvsem v tej produkciji roka, ne poznamo. Ne. In je to odlična priložnost tudi za domače skupine, da nekako vidijo, kako se lahko stvari delajo na tem nivoju. No, kaj vse je treba narediti, da ta festival rata bo govorila takoj, potem na spot minu bo danes pokazala vse izvajalce, ki smo jih mi izbrali za naš podar, razen seveda skladov, ker nimajo spota, to so včer povedali, in ker začnimo s prvim spotom, pa gre pa mi naprej. Oblečem si oblekico in malo skrijem bi, čisto malo ravno prav, da komu ne opiša bi. Skoraj neka uskega, da vidiš te lepi cljubu, moja griš na pripliču, bo komu se nas ni. Je vse eno, če v pesmi, čisto nič ne štima, dokler je moje modič vpliva, če pa kdaj, nastala bi kakka resna kriza. Oblečem si, tu je moja velika ziza. Nikakor ima, nikaj nekaj ga, nikakor tako sem na, zdaj zobo, nikakor je bo zloga, ja bo.
nič nimam proti, a sploh ne, ravno obratno. Ne bom težil in komu pamet, ki so ljubim, da je krivo to, da smo v majhni državi. Kaj pa vem, če to je razlog pravi. Nekaj je v nas, nekaj v naši glavi. Ko radio prižgeš, možgane vler preslavi. Poceni muzika je hudo mamilo in če sem rekel preveč, tukaj je zdravilo. Na moj mami ga nekaj da. So bili še wrong. Greva zdaj se pogovarjati glih o vseh teh zadevah, ki jih ljudje mogoče niti ne vidijo. Kaj vse se začne, kako priješ na idejo, kek je pel v komado, da pač smo rekli, bomo imeli piknik, pa bomo kar malo začeli. Tako se najbrž ne moreš več spuščati kar v eno zadevo, pa reči, drug ten bomo imeli en žur, rabiš en kup papirjev, dovolen. Ja, seveda. Treba je temeljito pripravo dati vnaprej, treba imeti precej dovolen. Kar je pri nas v Sloveniji še posebej zapleteno, ker imamo veliko novih zakonov, veliko novih uredb, ki pa niso vsi, bi rekel, mogoče nekateri celo nekompatibilni. Ne? Tako, tako da tukaj prihaja do nenehnih tudi razlik med zahtevami do različnih organizatorjev. Ne? Tako da to je pač birokratski del posla, ki ga mora upraviti vsak organizator. Se pravi, na eni strani poleg tega, da je ljubitelj ali pa poznavalec glasbe, poznavalec tako rekoč glasbene industrije, mora biti tudi poznavalec zakonov, uredb in teh in onih birokratskih postopkov. No, glede na to, da recimo se tradicija teh slovenskih gasilskih veselic, ki jih je zdaj tudi zmeri manj glih zaradi teh razlogov, ki moraš račune izdajati za vsako pleskavico, ki prodaš, pa dovoljenja dobiti, ker je škoda, ker tako se slovenska muzika promovira. Ne predstavljam si, koliko časa pred tem festivalom oziroma že zdaj delaš na sami izvedbi, pa na dovolenjih, pa na bendih, pa promociji. Kdaj si začel? S tem festivalom. S tem festivalom. Konkretno. Ja, začeli smo iskati izvajalce že lani. Tako da, kdaj približno? Ja, november, december. Prej se dejansko ne da, ker sami izvajalci še ne vedo, kdaj bo na turnejah. Ne, pač ne veš, kdo je prisoten v Evropi, kdo ni, kdo je, kdo pač je na turneji in kdo ni. Ne. Tako da takrat enkrat smo začeli iskati izvajalca, koncept, začeli določati datum in podobno. Tudi lokacija, ne, Stožice je zdaj zanimiva. Zakaj pa ni bil, ne vem, štadion, da si najprej pomislila? Tudi mi smo najprej pomislili na štadion, to je bila naša prva ideja, ampak nažalost je 1. septembra tam nogometna tekma in je pač štadion ne mogoče takrat dobiti, ker se trava ne more v tako kratkem času popraviti za to tekmo. Ne. Zato smo se pač odločili za Stožice, ki je pa po mojem v nekem smislu še boljša lokacija, je bolj na samem, predvsem pa ima lep razgled na Kamniške Alpe. In
je v bistvu tudi bolj tehnično usposobljen, ker je dostop lažji. Problem na stadionu Ljubljana je v tem, da nima prav velikih vrat in je zelo težko tako veliko produkcijo spraviti noter. Je treba dobesedno z dvigali dvigniti čez ograjo, ne, kar pa je zelo zamudno. No, sej, glihaj se omenil vso to opremo, to pomeni, da zdaj praktično vsi te bendi pripeljajo s sabo, kaj, oder, ozvočenje ali to zdaj veš ne, del? Ne, oder pride iz Dunaja, potem ozvočenje pride iz različnih koncev, nekaj je našega, nekaj pride iz Hrvaške, bendi pa tudi pripeljajo s sabo. Ne. Marilyn Manson pripelje kompleten šleper stvari, tehnične opreme, ki jo bo uporabil na odru. In je tudi kompletno, samostojno ozvočen, drugače od drugih bendov in tudi njegov šov je postavljen samo zanj, od luči vseh scenskih rekvizitov in podobno. Zdaj si Marilyn Manson omenil, pa da imaš lepo tehnične opreme. Tako. Nobenih kakšnih zahtev po kakšnih drugih rekvizitih ni bilo, ne, da ne. Sem veliko bral, da sem imel probleme tudi s tem? Ne, nobenih posebnih rekvizitov ne zahtevajo. Moram reči, da pa če tudi bi zelo temeljito pogledali vse kote tega šleperja, bi verjetno ne našli nobene živali noter. Se pravi, v samem šovu se ne bodo uporabljale. Ne. Tako da... Pač, strah za vse tiste, ki jih je strah, da bi se komu kaj zgodil, je odveč. Odveč, ker seveda Marilyn Manson nastopa v nedeljo, tri dni pred našim nastopom v Ljubljani, tudi na Reading Festivalu v Angliji. In prihaja sem z identičnim nastopom. Ne. No, če bi ga kdo pripovedal, bi ga Angleži najbrž. Prav gotovo, prav gotovo. Mislim, Manson je doživljal par prepovedi svojih koncertov v Ameriki in tam so ga v bistvu prepovedale verske skupnosti. Zaradi v Ameriki pač vemo, da imajo ogromno verskih skupnosti, kjer nekatere imajo večjo, druge manjšo moč in dejansko karkoli, kakršnokoli izjavo, ki je da kdo v religiji ali pa kakršnokoli element religije uporabi, vedno se pač najde neka religiozna skupnost, ki se čuti užaljena in tako naprej. Ne. Se pravi, Amerika je pač glede tega dost bolj demokratična. Ne. In je prišlo do par prepovedi in to so pač tiste prepovedi, ki se jih potem časopisi pograbili. Ne. In Marilyn Manson je tudi te verske skupnosti tožil in dobil tožbo. Ne. Tako da, kolikor jaz vem, lahko se motim, je prišlo do treh takih primerov. Ko so mu v Ameriki prepovedali koncert zaradi verske nestrpnosti in ko je on potem nazaj tožil te skupine in dobil tožbo. Ne. No, upam, da teh problemov, saj naše domače skupine ne bomo imeli, zdaj bomo spet zavrteli, upam, da dva spota bendov, ki boste lahko videli na video spotnice Stage. Fuck this, so it's fucked. Fuck this, so it's fucked.
No, tudi sam festival se je v bistvu razvijal sprot, kako bi se rekel, izvajalce si izbiral. Odpadli so recimo The Cult, ampak ja. Za ene, zdaj recimo za me tudi slo mogoče boljša zamenjava, Run DMC. Ja. Kako priješ do teh odločitev, oziroma zakaj se sploh Cult odpadli? Cult so nepričakovano odpovedali turnejo in skoraj se nastope v Evropi. Pač pospešeno delujejo na promocijskem področju. To je bila odločitev njihovega managementa in mi pač nismo mogli vplivati na to odločitev, čeprav je bila bi rekel, sprejeta v času, ko so bili že pogodbeno vezani na nas. Ne. In glede na to, da smo napovedovali to skupino in glede na to, da je odpovedala, se mi je zdelo pošteno, da poslušalcem ponudimo neko adekvatno skupino in mislim, da sem v Run DMC našel ne samo adekvatno, ampak celo na nek način boljšo zamenjavo, ker neko objektivno gledano mogoče celo več pomenijo v svetu popularne glasbe kot pa The Cult. Bi rekel, njihov vpliv je širši in večji. Ne. Run DMC so le v bistvu naredili tako rekoč so to novo rap sceno. Rock, tako, rap rock, ja. Tako, mislim, da se vsi spomnimo tega Walk This Way, ja, priredbo, Aerosmitho. Bele Adidaske, če me kdo zaposoditi, ja, prosim. Ja. Recimo, malo kdo ve, da so ravno Run DMC s priredbo te pesmi omogočili Aerosmithom tako rekoč drugo kariero, ponovni spon. Mislim, da je malo znano, da so bili Aerosmith takrat, preden so Run DMC posneli to pesmo, tako rekoč pozabljena skupina. Spomnili smo se jih pač iz hito iz 70-ih let, jih dajali nekje v predalček velikih gigantov iz 70-ih let. Tako. Dejansko je šele potem ta hit Walk This Way, ki je pa res bil eden izmed največjih hitov tistega desetletja, spravo Run DMC tako rekoč spet na lestvice in jim omogočil karijero, ki imajo danes. Ne. Se pravi, iz pozabljenega benda so postale eden največjih ameriških rock bandov sploh. Dobro, tle si zdaj šel v bistvu eno zihar varianto vzeti Run DMC, ampak ja. Band, ki sem ga pes v medijih najmanj opazil, napovedan ga je bil pa glih Alien Ant Farm, ki si pa v bistvu malo prehitil trend, ker so pa glih nekako ta teden 14 dni nazaj začeli. Tako, Alien Ant Farm so zelo presenetili s svojim novim hitom Smooth Criminal, ne, ki je tako rekoč... Od Jacksona, ki pa na stožicah ni nastopil. Tako. Na žalost. Tako. Ki je mogoče tem kaj simbolike, ne vem. Bomo sam slišal kakšen komad v njega. Tako. V bistvu dva, če smem sam komentati. Osti imajo eno priredbo, pa sloni. Se pravi, duhovno bo prisoten, ne? Tako. Ja, Alien Ant Farm so presenetili mene, pa mogoče še marsikoga drugega s tem hitom in tudi s tem, da je to postal kar precej poslušan hit, ki utegne v naslednjem tednu postati, bi rekel, reden gost radijskih postaj in mogoče tudi domačih diskotek. Ne. Ga je pa zdaj moč videti na satelitskih televizijah tako rekoč vsako uro. No, recimo, če bi zdaj hotel njih dobiti, so najbolj zablokirani do konca leta skoraj sigurno. Ja, ja. Mislim, so vse te skupine so zelo zablokirani in jih je zelo, zelo težko dobiti. No, vse to je težko, ne, glede na to, da se trendi dosti hitro menajo, ne, in da imaš ti pač hit, moraš imeti malo pogleda naprej,
kdo bo še takrat aktualen, kdo bi znal biti spet aktualen, pa kdo še le bo od novih. To se gre za ja, to zbirko. Tukaj je težko. Slovenija je tukaj pač neka posebnost, ki infrastrukturno ni urejena tako, da bi lahko reagirali na te hitre premike glasbene industrije. Ne. Recimo, mi ne moramo tako kot, ne vem, Viva, Cvaja ali pa MTV dnevno spreminjati program pa lansirati nove in nove videospote. Ne. Recimo, ne moramo se primerjati z Anglijo, ker se trendi menja na vsake 3 mesece. Ne. Spravi, pri nas je ta čas, ki je potrebno, da se nekaj uveljavi, reakcijski, zelo dolg. Ne. V nekaterih primerih traja celo 20 let. Ne. Tudi taki primeri so. Ne. Slovenija zaenkrat, se kar se tega tiče glasbene industrije razvija, je dežela v razvoju in ni na nivoju recimo zahtev, ki jih ima glasbena industrija druge. Ne. Zato zelo težko sledimo trendom. Ne. In tudi zelo težko se publika izobražuje, nima pravih revij, časopisov, zelo malo gleda in podobno. No, mi upamo, da smo zbrali kakor toliko trendovske pa bende, ki so in. In tole ste spet 2 benda, ki boste lahko videli na stožice zraven ostalih ikon in herojev stare in nove glasbe. Prej sva že omenila, da je ta velik odr velika izkušnja za vse bende in najbrž je bil problem, oziroma predstavljam si problem, da so vsi hoteli imeti najboljši termin, pa vsi nastopati na velikem odru, pa noben pred drugim, ker ne, to pa že pomeni, da si predskupina od nekoga, Bigfoot je najbrž sedartini ali ne vem, kako ste pa to pa odločili? Mislim, na teh festivalih v bistvu ni predskupin, to so bolj ali manj. Vse skupine enakovredne so pač headlineri, kot se temu reče, co-headlineri in ostali nastopajoči. Ne. Niti ni bilo kakega velikega trenja. Mislim, da so skupine lepo sprejele svoja mesta in položaje na tem festivalu. Tako
Tako da takih problemov ni bilo. Mislim, da takih trend med samimi skupinami tudi ni. Mislim tudi, da se naše skupine zavedajo, da je v tem trenutku najbolj potrebno sodelovanje, kot pa karkoli drugega. Koliko enih ljudi pa v bistvu zadbo zdaj dela? Predstavljam se en kup varnosti ljudi od vseh, zelo od društev. Ja. Koliko te ljudi v bistvu, ali so to kakšne prostovoljne akcije, ali to vse treba plačati? Kako je sploh tega enega stroška? Ne, mislim, teh prostovoljnih stvari v takih zadevah ni. Ne. Bolj malo. Ja, bolj malo. Jasno, te treba v bistvu naročiti pooblaščene službe, ne, redarske službe, ki so pooblaščene za to delo in tako naprej. Ne. In recimo tukaj samo redarjev več kot 200. Ne. Tako da kompletna ekipa, ki dela na taki prireditvi, šteje tam okrog 400 ljudi. Ne. Je v bistvu, če pogledava na hitro že samih izvajalcev pa njihovih spremljevalnih ekip je za več kot 100 ljudi, ne. Tako da ja mislim, da mogoče celo več kot 400, ampak da bi pa prav štel ljudi, ki delajo po številkah, pa še nisem. Tako da bi točno številko težko povedal, ne, ampak gre v stotine. Ne. Številko boš na koncu vedel, ko boš moral račun plačati. Tako. Točno številko, ki jih je bilo. Kaj ne rečem, koliko je sploh velika površina ratala zdaj, ki je pripravljena za ta koncert? Glede na to, da bo en kup dogajanj tudi zraven, tudi mislim, da je body painting, pa ja, soul piercing. Ja, pa zadeva. Razstava grafik, potem so razne delavnice, kjer so pač grafične delavnice, kjer se delajo majice, pa glasbene delavnice, čil so tudi se nam pokazali tudi tehnike afriškega bobnanja in tako naprej. Ne. Vse te dejavnosti bojo imeli en svoj šotor in se bojo dogajale v svojem šotoru. Ne. In to se pač dogaja na robu prizorišča samega. Ne. Sam hipodrom ima pač dovolj veliko površino, da se da v bistvu postaviti kar precej na ta prostor. Ne. Prostora je tam dejansko dovolj za ogromne stvari. Zdaj, Svere, sva rekla, da bo to prvi tradicionalni, a bo lokacija ostala ali boš mogoče vsem probil potem se preseliti na štadion nazaj? Prezgodaj je zelo o tem razmišljati. Ne. Najprej ta festival. Tako, najprej bomo ta festival zaključili, potem pač analizirali in razmišljali, kako bojo stvari potekale naprej. Ne. Festival bo vsekakor ostal v Ljubljani. Ne. To je dejstvo. Festival bo tudi v sredo. Ne. Tako. Začne se, pa kdaj se bo začel nekako dogajanje že? Vrata se odpro že ob 12. uri. In začne se dogajanje ob 14. uri. Najprej posebni gost je velikega odra The Drinkers. Potem pa skupine na video spot na stage, tam do 5. ure. V 5. uri se začne dogajanje na velikem odru, najprej z domačimi skupinami, Njavt, Tabu, Bigfoot Mama, Siddharta in potem še s tujimi gosti, L&N, Farm, Run DMC, Paparoč in na koncu z Marilyn Manson. No, Marilyn Manson je skozi omenjava tudi sobotna noč bo danes predvajala en malo daljši dokumentarc o njemu, tako da boste kaj več zvedeli z prve roke, da ni to grozen pa unuč, da je umeten, pa leča, pa da stane. Pa tako. Ker vse sorte, o Mansonu sem bral vse, da si je rebra vendal, uč staknil, marske odrezal. Ja, Marilyn Manson je bil, preden se je začel z glasbo ukvarjati, glasbeni kritik oziroma novinar. Novinar, ja. Tako, in pač tako dobro ve, kako je treba novinarje spodbuditi, da pišejo o njemu. Ne. In z stališča glasbene industrije je vsaka omemba imena popularizacije, ne glede na to, ali je tekst zdraven, pozitiven ali negativen. Ne. Ampak to tujini. Pri nam, če je tekst negativen, je negativen. Madonna rekla, vsaka reklama oziroma vsak karkoli omen napiše, pa če ime prav napisan, je reklama. Ja. Pri nam ni. Ja, ni nujno. Ne. Mislim, da bo počas postalo. Ne. Jaz sem prej rekel, da noben slovenski band, upam, da ne bo imel verskih problemov, omenil si, pred leti so bili, Beechcraft je bil single. Ja, Strelnikov. Strelnikov. Ja. Oni so imeli problem, pa je to bila takrat za njih reklama, misliš, ali bolj minus? Ker zdaj o njih nič ne slišimo spet. Ja, jaz mislim, da je bil to bolj za njih minus. Mislim, da je bil to predvsem minus ne toliko za njih, ampak za slovensko intelektualno javnost je bil to predvsem minus. Ne. Zatega, ker je pač verska skupnost uspela zbrati dovolj glasov in dovoljšno množico za sabo, medtem ko so pač intelektualci Slovenije tukaj žalostno propadli in so tako rekoč reagirali s posamezni upijočimi kriki, ne pa z kakršnokoli organizirano akcijo. Mitja, hvala. Ja.
Pop-art, tebi. Velik plus za slovensko in tudi upam, da širša javnost pridejo tudi gosti. In za človeštvo nasploh. Pridejo vsi iz Hrvaške, Avstrije, Italije in posod in Ljubljana in Slovenija, upam, da bomo tam vsi, ne? Dio.